dame in gospodje, prostovoljci in prostovoljci, sodelavke iz družbenih dejavnosti, ki so pripravili to današnjo svečanost. Ponavadi imamo takšno preditev tam nekje v aprilu, danes v juniju, ampak vreme smo pa zrihtali. Vreme pravo aprilsko, ampak ne glede na to, pa vemo tudi, zakaj je prišlo do tega, namreč nekakšne stvari so se dogajale v naši državi in seveda tudi širše od naše države, proti Evropi, Kitajski, praktično po celem svetu in se še dogajajo. Mi smo na srečo, lahko rečem, odnesli kar dobro, vendar počasi bi pa še počakal z preverjenim izjavim o tem, da je tega konec. To se bo namreč verjetno še dogajalo in s tem bomo morali živeti. No, zakaj se začel s tem COVID-19, ki smo se ga nek način vsi najedli? Dejstvo je bilo, da je prostovoljstvo naših občin in lahko rečem na vseh ravneh zelo močno. Danes je dan gasilcev, gasilci so naša najmnožičnejša prostovoljna organizacija. Vendar tudi v tem času, ko smo preživeli te trenutke epidemije, smo preko mladinskega centra poskušali organizirati bazo prostovoljcev. Moram priznati, da se je javilo ogromno ljudi, ki niso povezani z kakšnimi koli društvi, z organizacijami, bilo čem, ampak so se javili kot prostovoljci. Tako da tudi z tega mesta bi se jim še enkrat zahvalil, tako njim, ki so se javili, kako tudi mladinskemu centru, ki je poskrbel za to organizacijo. Hvala Bogu, nismo tega uporabili, smo na nek način obladali stvari tudi z obstoječimi strukturami, vendar bil sem vesel ravno tega, da so še ljudje, ki se zavedajo pomembnosti prostovoljstva, ki so pripravljeni pomagati sočloveku, čeprav v tistih trenutku nismo natančno vedeli, za kako stvar v resnici gre. In tudi nas, ki na nek način bi morali odločiti o tem, koga, kam, v kakšnem trenutku poslati, nam dejansko v resnici bilo ni bilo vseeno. To bi bila zelo težka odločitev in zato smo tudi na nek način bili do tega, da se odločimo, koga, kam in kdaj poslati, prikrajšeni. Hvala Bogu. Namreč, sami dobro veste, kako je bilo zaščitno opremo, tudi ta zaščitna oprema, vprašanje, koliko bi nam koristilo, če je bilo to na nek način res kaj zelo, zelo hudega. Tako da sem vesel, da teh odločitev ni bilo treba sprejemati. Še enkrat pa hvala lepo vsem, ki so se bili pripravljeni odzvati in pa seveda vsem vam, ki vsakodnevno delujete v teh organizacijah, ki so pripravljene pomagati sočloveku, ki vejo, da obstoječe strukture, javne službe, točko razno, ne morejo rešiti vseh problemov, ko prijeti do kakšnih koli stvari, niti vseh niti ne morejo paziti. In to je tista neko naša dana vrednost v skupnosti, ki jo moramo tudi bogotočno negovati in verjamem, da jo bomo. To, kar danes delamo, da se zahvalimo, je pač najmanj, kar lahko storimo. In prav je, da to opazimo in tako bo tudi v bodoče. Še enkrat hvala lepa, da ste se odzvali, kljub temu, da mora biti imeti popolna razum, mask na parlament, da ni treba več nositi. Hvala lepa in pa lep dan in še enkrat najlepša hvala vsem vam in pa vašim organizacijam. Hvala.